A grete z mano v Majno? Kršu. To je pa dajmo bolj. Ja, ja. Še dve motorke. Aha, so že tlela. Ha, ta je mama taka lahka, fajna. Ne hitro divov. Pa še eno mojih največ. 462. Tale pa že imamo huj. Tale pa dajamo sebe. Noč, pojmo. Kršu. Kva? Tola se pa mi nismo učil. Tola pa špona. Kakor se vidite, vse nekaj od vetra podrt. In vse poprek leži. Po cest pa po socoh najzda. Tola už vakar vsej kance. Je nič, tala vidim, da je utrhan. Tega nam še malo vklestu, pa tako len šupaj naprej divat. Bomo pa že. To je to za danes. Malo sem že moker, pa še veliko nisem naredil sploh. Takole sem pol flet ne podiral, ampak ja, sem že mislil, da je dobra, pogledaš, not je pa gnila. In sem pol tudi rezal preč, za drva. Dej pot končno frej, sicer tež pada že skos pomal, kot da smo mokri, gremo dam, ampak kakor se vidite, še precej enega gnezda, vse je nekaj podrt. Kjer sem si lahko pomagal, sem si pol kar s prikolco pa zdvigalam. To bolj zaradi varnosti pa to, da te napade kaj na glavo. Taprl sem vrhačo v klestu, tok da ni bilo vse na vzkriž, pa da ni pol ena drugega letel. Nisem pa tudi neprav natančno klestu, zato kaj mišljam za vsekance. V glavnem tok, da sem v kama vreden redu, pa da ješ pa pojma več na prikolco. Ok, tole imam kakor tok preštiman. Tam nared naredim pa pa tehle odbijem. Bom kar ste veliko motor, kako imamo dal meč, ker lih tok mojih ne pa spet ni. Podarujem pa kar takole dol za cesto. Placa za podiranje sem v načeloma kar dost, tok sem gledal, da sem lahko pojvam potegnil. Pogledam ta lamiša, na kako se može reče. To si bolj točno. Ok, kaj, lo imam. Zdaj bo kaj zapora pogledam, čeprav nese. Ja, po moje, da kar bo, no. Vaja dela mojstra, kako že pravijo. Jaz sem se še malo učil vse skup, ampak vse je kar nekak švrnal počas. Dobar je, če sem, to mi vsič. Evo, tele sem pustil daj pete. Tale nekaj dosti zajebam, bet tudi ko padel, ampak lej, treba se učiti na takalah, ker niso tako težka. Eno kajelco fletno. To prvo tole peto odbu. Je pa tako, da z vsakmu drevesem posebej poj izkušnje dobivaš, a ne pa znane. Cel cajt sem pa mogel biti kar pozoren, pa pazljiv. Zdaj pa da vidimo, a upadil sem preveč, če ti ne pustil.
Evo ga. Kar v redu, nekaj nek sem ciljot. Pojmo pogledat, kaj sem naredil. Tole je ta tamo višji nivo, ščetina. Tle sem jo v redu pustil, sedaj tako je videti. Pune 5 centi, tle sem pa že malo odžahal. Pa morbit sem kar dosti skajle naredil, potem mola sodeč. Ampak je padel, kje sem votil. Neš, da gorim pa hlestet. Zdaj imamo pa tlele spet večje suhe. Tista je odbita, potem sta tamle spet dva vrhača odbita. Tole pa kar v tale kap na odvrhu, s tolem pa je lažji ubiral. Več ali manj sem kar s tole malo motorko delal. Štil MS 261, 50 kubična, 4,1 kone, slabe 5 kg težka, meč je pa dolžine 37 cm. Te velika motorka pa MS 462, 72 kubična, 6 konjska, 6 kg je tudi težka, pa 45 cm meč, krt z vrnica. Nisem zadev. To je polkela, jaz še imam popravo. Štilov paraden konj so tako motorke in na unicommerce.si, so tudi uraden zastopnik, je na voljo 60 modelov motork, oziroma 60 variant je, tako da je res izbira ogromna. To se pravi od enoročnih pa do tistih 91 kubičnih 7,3 konjskemu motorja not. MS 661. Malo sem zgrešil pot. Ja, tlele sem šel prenisk. Kaj le, pa kar dobra. Četina. Četina in pa. Nisem dobro necentriral. Vroče, vroče, me dol peče na polno. A se malo kadi z meni, a se sam meni zdi? Tole, ki je vse nekaj poležan, pa pa sneg drži, ne moreš ven potehnet, kar je vej pa taha. Po moje dena od drugega, kada se še malo počaka, da sneg malo usahne. No, sneg se daj malo umiru, sicer ne še čist, kolikor se vidi, ampak treba je narediti. Majkan ga vlog drži, pa kaj ga šponam, ne pa spodi klasično, kajlo, pa ga probu kaj potet. Zdaj še v redu, zdaj grem pa še ne ta drugega, zdaj ne da le lik štadirjam. Mal sem visiga, pa mor biti tukaj. Brez prikole sem podrl, ampak je lik smrekajo, ne pred podrl, ki je bolj na samem. Po mojde sem še vseh lik s prikolo predstavil, moramo merkat na tola podrast. No, pa sem imel sedva. Če je vžahana, je on dvignil, če pa ni, bom mu pa malo težav. Zdaj sem motor pomakal, da nam še enkrat dol pod. Tale barovc je pa skoraj idealen za učit se. Sicer majhne me motke malo visi, kje v tisto stran pa dol. Jaz bo ga pa rad podrl kjela dol. Ampak glede na to, da ni prav visok, da nima vrhača, nima nič. On tamle zaforil snega nekaj pocahnil, pa sem tiste točke držal, pa da vidim, če ga mohka nakajla v toku kontra stran. Mal zaprobat, sej. Optimistično ga probo podret v tale konc. Lih kje kontra, kukor visi. Neč, zdaj sem pa podstopil. Sam še peta drži, nič kaj dosti več po mojem. Pada! Ne pada še! Pada! To je, koliko sem padil? Ene pol metra dobre. Ampak dobro, to je na razdalje, kva je sve, koliko je to, 8 metrov recimo, približno. Un majstr, da prav to devajo na navenkok. Če še štor pogledam, se ni toliko svab. Tale ščetina dol skos je približno isto debela, majhna meje vlekva. Ampak drugač pa kar v redu, no. Zdaj grem pa še kele eden. Un pa res toliko visi v kontra, da ga pač pustil. Mohl bi padat semle, ampak bo padel kele not nekam. Kaj pa še vse glih plec, ampak majhna manjha je. Lih me tele dve smreke, tole pa tole, kole ga bom probal. Majhna več je placa, ampak še vse glih ni prav idealno.
nič ni podrva, kamer se ni nasvonil. Tole sem videl, da sem predvsej po stran deval. Ampak ok, rezultat je važen. Aj si v proces tudi važen narediti, ne? Ne? Prazna je. Spet je prazna. Sedaj reč, kar en caj zdrži. Kaj ne tudi že malo skrhana, ampak toliko bo še za danes. Pojmo naprej. Je pa kar orang, štor. Je fan, divamo. Moram biti zbran, kaj svina. Tole smo nekom dala podaril. Velika je precej, nahnana pa tudi orang. Smarino in spreminov, moram pa gledati na ukele teva, za mano. Te prvo ima vreda na redu. Malo se bojim, da se ima navšel jeva na konc. Zdi gor med dvojami ostaj nekaj za pet. V gmajne imaš pa res vse sorte enih primerov, ampak ja, jaz sem pol fletno še mal podiral, hlestu, merkov, deval, kakorkoli. Tlele so video zale počas zaključil, lahko še omenim, da na spletni strani unicommerce.si pri nakupu kjerekoli štilove naprave dobete zraven še štilovo kapco, ampak to samo s kodo Bobnar 7, ki se jo pa vpiše ob koncu nakupa. To je pa to zankrat, se vidimo, ko smo še kaj deval. Pa srečno pa varno sečnjo. Živ!